Magnezij največ ljudi jemlje za preprečevanje krčev, za ohranjanje zdravih kosti in mišic, za preprečevanje s pomankanjem povezanih psiholoških težav in za splošno zdravje. Gre namreč za izredno pomemben elektrolit, ki sodeluje pri več kot 300 različnih procesih v telesu in zaradi tega pomankanja ne smemo privoščiti. Magnezij je četrti najbolj zastopan mineral v človeškem telesu. Vsebuje ga vsaka celica, zato je v telesu precej pomemben. Evropska agencija za varnost hrane, EFSA, navaja, da magnezij prispeva k zmanjševanju utrujenosti in izčrpanosti, k ravnotežju elektrolitov, k sproščanju energije pri presnovi, k delovanju živčnega sistema, k delovanju mišic, k normalnemu psihološkemu delovanju, k ohranjanju zdravih kosti, k ohranjanju zdravih zob in ima vlogo pri delitvi celic ter pri sintezi beljakovin. Magnezij deluje na tako imenovani stresni osi med žlezami v možganih in nadledvičnimi žlezami, ki so odgovorne za sproščanje stresnih hormonov. Magnezij umirja živčni sistem in zato vpliva na boljše spanje. Zaradi tega priporočamo jemanje magnezija pred spanjem. Magnezij zaradi povečanih potreb magnezija za nosečnico in doječe mamice zelo priporočljiv. Potreben je za uravnavanje telesne temperature, sintezo beljakovin, ima pomembno vlogo pri delovanju in ohranjanju živčnih in mišičnih celic, tako mamice kot tudi dojenčka. Pomemben je za zdravo rast ploda, lahko pa tudi preprečuje preklampsijo, ter povišan krvni tlak in pomaga ohranjati zdravo porodno težo. Deluje proti krčem v nosečnosti, pomembno pa je tudi za preprečevanje prehitrega poroda. Študije kažejo, da ima magnezij pomembno vlogo pri uravnavanju krvnega pritiska. Mineral pomaga preprečevati krčenje krvnih žil, kar lahko izboljša pretok krvi. Poleg tega sodeluje v več kot 300 različnih procesih v telesu, ki so povezani tudi z uravnavanjem krvnega sladkorja in drugimi procesi, ki bi lahko vplivali na previsok krvni tlak. Zadostna količina magnezija je za normalen krvni tlak torej pomembna. Ker magnezij prispeva k delovanju mišic in ravnoteže elektrolitov, ga pogosto zelo priporoča v času menstruacije. V primeru večjih bolečin priporočamo dvojno priporočeno dozo magnezija. Magnezij sprošča mišice in preprečuje krčenje, s čimer pomaga preprečevati tudi menstrualne krče. Odličen je tudi za vse tiste, ki trpijo zaradi menstrualnih glavobolov, težav povezanih s PMS-jem. Magnezij prispeva k normalnemu psihološkemu delovanju in k delovanju živčnega sistema, zato je zelo koristen za lažje prenašanje jeze, slabe volje in tesnobe. Deluje tudi na stresni osi, kar pomeni, da uravnava delovanje stresnih hormonov in tako telo zelo umirja. Magnezij ne povzroča zaprtja. Pri zelo občutljivih ljudeh se lahko pojavi mehkejše blato, zato občutljivim svetujemo počasno povečanje doze, da se telo privadi. V črevesje namreč potegne nekaj vode, s čimer mehča blato. Pri naravnih različicah je to vrstni težav manj, za zapira pa vsekakor ne. Niso vsi magneziji enaki. Najslabše se absorbirajo oksidi in karbonati. Poznam tudi magnezijo klorid, ki se absorbira skozi kožo, a prav tako ne v zadostni meri. Nekoliko boljši je izkoristek citrata, ki pri občutljivih ljudje lahko povzroča drisko. Na trgu so še nekatere oblike dopolnil z boljšo absorpcijo, ki jih pa uporabljamo redkeje, saj niso primerne za vsakega posameznika. Še vedno je najboljša rešitev, da magnezij zaužijemo kar v naravni obliki. Najbolj se absorbira naravni magnezij, torej tak, ki ga najdemo v hrani. Takšen je primerno tudi malincin magnezij, narejen iz morske trave. Naravni magnezij na telo učinkuje drugače kot umetni, v povezavi z ostalimi fitohranili na telo deluje bolj celostno. Ameriška nacionalna inštitucija za zdravje, njih potrjuje celo 40-odstotni boljši izkoristek naravnega magnezija kot pri umetno pridobljenih različicah.